Marsikdo izmed vas ima izkušnjo s tem, kako je, ko začneš hoditi v drugo šolo. Navaditi se moraš na drug dom in nove prijatelje. 12-letni Andrej pa ni zamenjal samo šole, ampak tudi državo. Z bratom, mamo in očetom se je pred letom dni preselil iz Makedonije, danes pa obiskuje osnovno šolo Toma Brejca Kamnik. Andrej in njegov brat večkrat svojo mamo učita slovenščino. Pomagata ji pri učenju, ker se še vedno dobro spominjata, kako težko je bilo pred dobrim letom. Takrat se je njuna družina zaradi očetove službe preselila iz Makedonije v Kamnik in nista znala niti besedice slovenskega jezika. Kljub začetnim težavam se je že po nekaj mesecih pokazalo, da je selitev prinesla dobre novosti za Andreja, ki trenira karate. Imam boljše treninge, boljši trener. To so moje medalje, ki sem jih osvojil v Sloveniji. V šoli pa na začetku ni bilo lahko. Pri učenju slovenščine je Andreju pomagala učiteljica slovenskega jezika. Zakon namreč zagotavlja vsakemu učencu priseljencu pravico do pomoči pri učenju jezika. V Makedoniji sicer piše o drugi pisavi, cirilici, a ker se učijo tudi naše pisave, to je latinice, s tem ni imel težav. Skozi ovire so mu pomagali novi sošolci, ki so postali novi prijatelji. Ja, rečemo, ne, je vprašal eno stvar in si mu pač tako malo bolj podrobno tudi razložil to, da je pol razumel, ne. Je priden, delaven, dober športnik, dober friend, ful dober se je vključil v našo družbo, imamo veliko skupnih lastnosti. Z novimi sošolci pa se že pogovarjajo, da bodo nekoč skupaj obiskali Makedonijo.